Dobro jutro, dober dan. Evo, glih malo prej sem se zbudil, zdaj bom prvo naredil par setov dihalnih vaj, potem pa se bom s kolesom odpeljal do reke Sore, v kateri sem tudi namočil, tako kot vsako jutro. Trenutno pa ima voda mičkan več kot 3 stopinje. Treba migati na vse zgodaj. Let's go! Tele dihalne vaje so pa kar močna zadeva. Tako na konc tretje, četrte serije si že prav malo tripi, zadet od kisika. But that's the good thing. V glavnem, zdaj se bom preoblekel v kopalke, kol vratu si bom dal brisačo in se odpravil do jeza. Pejmo! Ja, na. Še kapo gor, da se ne prehladimo, ne? Evo, zdaj smo pa ready. Gremo. Zdaj, glede teh dihalnih vaj se je pojavil že kar veliko vprašanj, no ne samo glede dihalnih vaj, glede celotne te metode, ki jo izvajam. Kot sem že neštetokrat omenil v mojih videjih, delam po Wim Hof metodi. Zdaj, res je bilo ogromno zanimanja v letej strani vas, tako da mislim, da bom naredil kar en poseben video, kjer bom šel pač čez vse. Zdaj, ena stvar, ki bi jo pa rad že takoj zdaj izpostavil glede te metode, pa je, da je to za vsakogar. Vsi imamo ožilje, vsi ga lahko natreniramo, da postane telo potem posledično bolj odporno na mraz. Treba je le stopiti ven iz cone udobja in pač biti predan temu, kar počneš. Ne? To je ključ. Evo, kolo parkiram, pojem le dreveso in grem not po tehle betonskih stopničkah. Danes mi bo pa še tale žverca družba delala. Evo, glih sem videl, da je gospod, ki živi čez cesto, prišel ven, tako da ga bom prosil, če me posname, ker nimam sabo nobenega stojala. Zdravo, kaj bi me lahko sam posnel, prosim. Ja, najlepša hvala. Rdečka paprika. Te dva so se, tale sosed, ki me snemil. Živjo. V glavnem, tale gospod me čisto vsakič pride pozdraviti, ko me vidi tukaj. Cel kralj. Njegova žena je pa imela na začetku kar velik odpor do tega, kar počnem. Ko me prvič videla, je bila čist preč. Je bila. Rekla, bogi fant, tega nič ne zebe. zdaj so se vsi tle navadili, seveda, ko sem vsak dan tukaj, ne. Tako da ja, zdaj smo že vsi kolegi. Tako da sam še čakam, kde me bo kdo na čaj povabil. Ja, nič. Gremo domov na zajtrk. Zaslužen zajtrk. Naj ga juškata, no. Pa še. Kva je? So že zbudil? Pa pa ti godrnaš, no. Ej, jaz sam pojem zajtrk, pa te pokličem, da se zmeniva, kdaj točen greva. Prav? Zmenim. Evo, gremo se zdaj nafutrat. Potem pa spakirat, pa mislim, da bom mogel še v trgovino iti, pa ali pa par snekov. Breakfast for big boys. Glede na to, koliko jajc jaz dnevno pojem, bi lahko imel svoje kure. Presežem. Nekaj sladkega. Obvezno še nekaj slanega. In še več sladkega. Stradali pa ne bomo. Vsaj na mojih izletih, ne. V trgovini sem tako randomli srečal še Ernesta, ki je šel tudi v nabavo za izlet. Čez eno uro pa pol bo pri men, se pravi dveh, zarabim pa pakirat. No, pred kratkim sem si obavil tole omaro, v kateri imam zdaj spravljeno opremo za hiking, pa še ene športne rekvizite. Prej sem imel čisto štalo glede opreme, imel sem jo vseh možnih predaljih po sobi. Tako da sem si rekel, da je treba vse skupaj malo bolj sistematično urediti. V glavnem, tukaj imam dehidrirano hrano, potem plinske bombice, gorilnik, zemljevidi, čelada, vrvi, tam vzati samo varovalni komplet, cepin pa dereze. Tukaj gor imam svojo spalno vrečo, ki sem jo dubil od Iglu športa, je še dokaj frišna. Mammut Protect Down na minus 18, se pravi comfort zone na do minus 18 stopinj. Ena boljših zimskih spalk na našem trgu. Levo imam spravljeni dve starejši spalni vreči, ki sem jo prej uporabljal. Ena od mame, druga od očeta.
Tukaj imam pa rekvizite za vadbo z lastno težo. No, hrano imamo na kupu, zdaj pa moram spakirati ostale stvari. Bom enkrat v prihodnosti naredil en video, v katerem bom šel čez vso opremo, ki jo uporabljam na mojih bivakiranjih. Sem dobil že kar nekaj requestov glede tega, tako da pride en tak video nad skrbet. Zdaj pa se moram kar podvizati, zato ker bo Ernest že kmalu tle. No, danes se bova z Ernestom odpravila na Polhograjsko grmado, ki je visoka 998 metrov in leži v Polhograjskih Dolomitih. Z avtom sva se zapeljala skozi ločnico do Topola, ki je tokrat bil najno izhodišče. Mal krajša turca, ampak zato nič manj luštna. Ana? Ja. Ajde, migli, migli, gremo. Gremo. Na Polhograjski grmadi sem bil že nešteto, ker se ne štejem več. Prejšnji let sem treniral gorski tek kar velik, tako da mi je bila grmada kar stalnica mojega treninga. Drugod sem pa na vrhu že dvakrat prespal. Enkrat s kolegom Juretom v Šatoru, drugič pa... Ja, pa s tabo. Pa še z enim sosedom. Tako da danes bom jaz tretjič bivakiral na grmadi. Vroče, ne? Ja. Pa sem te rekel, da je to kratki že od začetka, ne. Če zima, no. A? Mami me ni pustila. Kako sva se mi dva dejansko spoznala, ne? Tako, shodila sva na isto osnovko, v presko, ja. Ampak nisva vedela drug za drugega, dokler se nisva enkrat v Minecraftu srečala. Ja. Pa smo do enega devetega razreda smo Minecraft kar pošteno nabijali, ne? Pa smo se pa predstavili raj na štange. Tako je, pa smo pa začeli malo bolj skrbeti za svoje zdravje, ne? No, pred nama se pa že dviga vrh Polhograjske grmade. To je to, ni treba je daleč od doma za razgled, ne? Ja. Vrhunsko, evo, tam imamo Kamniško-Savinske Alpe, Grintovec, Kočna, tamle je Storžič, potem levo od njega je Tovsti vrh, tam dol so potem karavanke. Nič, imaš že idejo, kaj bo spala? Tam Kozanč, po moje. Ja, jaz bi tudi zbral kar un place, je bil kar v redu. Nič, deva zdaj stvariti jaz nositi, potem pa dalje, ne. Ja. No, tamle je vrh, midva sva se malo spustila, spala bova tukaj, kjer smo bivakirali tudi zadnjič, ko smo šli, ne. Gremo cepa drva. Za pridobivanje lesa za ogen se je bilo pa treba kar fajn spustiti. Gor ni čist nič, suhih vej, sam sveža drevesa, tako da bo s tem tokrat mogoče mičken več dela. A snajdu kaj pametnega tam? Kaj imaš? Dobar. Nekje. Pojva zdaj na vrh, pogledat zahod, bo vsak cajt. Ni bad. Sicer bi bilo lepš, če bi bilo še malo oblačkov tam dol. Zdaj sem že toliko zahodal v doživu, da sem že kar zbirčen postal. Se je splačal pridružati, a? Hvala. Bolano. To mle dol je pa Triglav, ali? Tistile. Vidiš, tisti najvišji na obzorju. Evo, sam še najvišji vrhovi Kamniško-Savinskih Alp v sončnem sijaju. Zdaj pa zima nastopi, ne? Ernestove ostre oči so tamle dolo opazile eno kar spremno deblo, tako da ga bo po moje šla prečekirati. Mislim, da bo potem imela dost za celo noč. Ja. Right here. Pazljivo tle dol, ja, po teh traveh. Vse je ful suho. Sem te trave se lahko kar zahrpne. Wow, evo, sem že padl. Tamle je najno drevo. Ja, bingo. Ajde, dajmo ga. Evo jo. Prvo res sem jaz naredil, zdaj boš pa ti v letu, jaz grem pa po drače, ja? Ok. Pa se bo malo izmenjavalo, ko bo tako najbolj efektivno, ne? Ajde, Rambo, ti uno odnes. Jaz bom pa še tole razžagil. Rambo, bolj bedan s tole brado. Super. Prasno. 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 Prasno
mater. A ovo zdaj zakula? Je smislo, ja, prvo treba še vse tole razžagati, bre. Ja? Ja, ja. Potem pa zakurt, kaj škar tole gor vrgol, kaj? Treba sortirati prvo. Ja, daj na Kenji, ajde. Gremo, gremo, migli, migli. Tole sem se pa naučil v Minecraftu. Vidite, otroci, to pa delajo dolgoletne izkušnje Minecrafterja. A? Ja, ja, ni heca z Ernestom, ne? No, čaj, da konc zajbanc je. Jaz bi rad ogen imel čim prej. Moj ti tudi, tako da. Veselo na delo. No, če se kdo sprašuje, kako sva zakurila ogen, ne? Jaz sem se ene pol ure matru s temle. In pol, ko mi je uspel, je Ernest glih lulu, tako da me ni posnel, mislim. Je, sorry, no. Sme lih takrat prijel, šupak. Ti, jaz je vzel žlico s sabo. Kakšno žlico? Je žlico za papcat. Ne? Ne, ja, pa si boš mogel pa zrezlat. Ajde, kar. Kva? Ja, kva sem pa mislim. Amater. Ajde, na delo. No, danes pa nisva vzela gorilnika s sabo, ampak bova lepo vodo zavrela s pomočjo tega le tripoda, ki ga bom zdaj le zvezal. Evo. Ta tripod je v bistvu res najbolj simpel stvar ever. Tam narediš dva vozla, potem pa wow, samo obrneš eno palco in imaš dokaj močno trinožno stojalo. Evo posodica, ki bo obesla tja gor. Daj ti pa pas, da navš teh lehrenov, kle podrl. Ja, ja. Kva je to vroče, fuck je. Daj še malo rabva tole nacentrirat. Super, to je to. Vrhunsko. Tole lopa hiter. Daj, čak da malo gor potegnem. Daj, prinesu me vrečke, ki jih imava v mojem ruzaku so. Ok, zdaj bova pa natočila vodo v tele vrečke. Ti imaš kremnato pašto s piščancem. Jaz pa govejo eno lončnico z nudli. No, da vidimo, če je Ernest pesel test za žlico. Ja, no, ni glih žlice, ne, ampak will do, a ne? Bo. Ajde, dober tek. In presegla pričakovanja hrana. Ej, znači bože. Evo, zdaj bova ušila šibe za hrenovke pečt. Ej, vidi, pozabil sem ti reči. Kaj je? Jaz imam korono. Korono? V žepu. Zdaj pa pas, da navš vrtu steklenice zlomu, ko sem videl točen tak fail, ko je en tip sekiro probu. Great success. Marshmallow time. Kje si ribica? Daj ga ribiča. Tako, čist en majčkan se ti je zažgal. Je obrn ga. Sej ni važen. Sledijo hrenovke. Se spomnim, ko sem bil tam malo, sem da je bila malo topla. Sem že žaril, sem bil toliko neočakan. Ne, no! Bravo. Ko mi je pa to ratalo, res sem majster. Slovenijo. Slovenijo. Lepote tvoje, pozdravljamo tej srca in srečni tu smo doma. Slovenija, naj tebi pesem poje, ne išči sreče drugot, kot le doma. Ej, ta klip pa ne vem, če bom dal vlog, stari. Boš. Pač, vidi se, kako jaz izrazito slabš pojem. Ja, ne vem, no. Jaz tudi ne pojem kaj velik. Ampak, moraš pa nekaj preznat, sva v redu dueta, ne? Ja, ne vem, boš še malo vadla. Ja. Ogen sva pogasila. Še malo se kadi,
ampak se bo zdaj nehal. Gremo spat. No, preden pa ucanjam v noč med opazovanjem zvezd, pa bi se rad še zahvalil Iglušport za sponzorstvo glede opreme. Če kupujete spalko ali pa kakšen drug kos pohodniške opreme, se lahko oglaste v kakšni od trgovini Iglušporta in osebje vam bo pomagalo po svojih najboljših močeh. Lahko noč, Ernest! Ernest že spi. Se vidimo zjutri. Evo, mi dva sva se glih zbudila. Od sončnega vzhoda ni bilo bolj nič, a ne? Ne. Jaz sem se zbudil ob sedmih, malo pogledu. Ja, dol v dolino. Pa sem takoj videl, da je trda megla. Pa sem sam nazaj zaspal. Tako da, evo, zdaj ura 9. Sva oba lepo spočita, mislim, da sva šla spat ob enih. Tako da sva spala kar ene dobrih 8 urc. Oli, tam je že en gor pršo. Pa nima ben zjutraj zbudil, a tebe je? Ne. Mislim, vse ne vem, če je kdo pršo, čist možen, da je. Mogoče bo tako trdo spala, da nisva nič slišala okoli sebe. Temperatura okoli -2, -3 bi jaz rekel. Evo, za sabo so vse pospravila. Zdaj bova šla pa nazaj do Topola, kjer sva tudi štartala. Potem pa se bova preko Svetega Jakoba spustila dol v dolino. No, tukaj se nam pa odpre zelo lep pogled na Tošč in pa na Polhograjsko grmado, z katere sva danes stopila po temle grebenu do Topola. Tamle je Sveta Katarina. Midva sva jo obšla po tej levi strani, zdaj pa nadaljujeva najino pot do cerkve Svetega Jakoba. Še ene 20 minutke, srečam. Malo aktivnega počitka, da se name noge spočijajo, potem pa dalje, ne? Ja. No, daj greva naprej, no, da si navš kaj naredil. Prispela do cerkve Svetega Jakoba. In kot zanimivost, svoj prvi vlog sem posnel, kako sem šel s kolesom točno do te cerkve. To je bilo ene slabi 2 leti nazaj, glih med prvim koronavalom. Takrat smo imeli te korona počitance in sem bil doma. Bilo mi je malo dolg čas, pa sem si rekel, dajmo probati vlogati, zakva pa ne. Tako da, če ne bi bilo korone, dvomim, da bi jaz začel z vlogi. Tako da, evo, vse ena pozitivna stvar, ki mi jo je korona prinesla, ne. Na Jakoba se pa vedno znova rad pouspem, da mač kucel nikoli ne razočara. Ernest! Lej, tam je že pobegnil. No, tukaj levo se pa pride v Gmajno, kjer smo, mislim, da 2 let nazaj nabirali borovnice, ki zmešan, ne? Ja, celo poletje. Tako, ja, jaz sem jih 100 litrov nabral. Vse skup. Ja, 10 na dan. Je bil kar grind. 7-8 ur sem jih nabiral. Pa, ko sem prišel domov, sem jih rabil pa šel vse prečistati, ko sem zgrabil, sem nabiral, tako da je šel pretty much cel dan. Ampak sem izplačil, sem kar fajn zaslužil pol. No, če pa nisva včeraj kaj dosti prehodila, so pa danes naredila eno kar tako konkretno turco. Peš sva šla čisto do doma, zdaj sva že v vasi. Ernest bo mogel še ene kilometr del hoditi kot jaz, ne? Ne, sem oče privisnil. Ajde, oče priješ iskati. A, pusi. Ja, so že malo zmatrna oba. Tako da ja, nič, pa še trening danes, ne? Ja, danes treniramo še obvezno. Prsa tricep se mi zdi, da imam jaz danes, pa ti? Push, ja, tako. No, no, če evo, se vidimo pol v džimu. Vse. Se ga. Ja. Evo ga. Jo. Evo me. Kva je zdaj? Enoč. Se najedil? Ja, pa naspal. Pa naspal. Ja, jaz, ko sem prišel dan, sem pojedil 1-2 lazanji, pol sem šel se malo spočit, pojedil vse na kosmiče
In evo, že smo pripravljeni za trening. Trenutno imamo gor vse živo od robe, imam pa v planu, da bi si tukaj gor naredil malo bolj urejen fitness. Ne? Vse trenutno imam tlele, evo, za dipse, za pull-upe, tle se gor da štanga, nekaj uteži, glavno, da se trenira. Ne? Svoj trening bom pa končal s parimi vajami na gimnastičnih krogih, naredil bom 5 setov sklec. Krogi so res super pripomoček za trening, zato ker jih lahko sabo vzameš, kamer hočeš, rabiš samo neko štango, da jih lahko obesiš na njo in že lahko treniraš. Dubil sem jih od trgovine, treniraj z naravo, poleg krogov pa proizvajajo še ostale pripomočke za trening z lastno težo, kot so jump boxi, enega bom tukaj, ripstoli, ta še čaka na montažo, hangboardi in tako dalje. Na vso ponudbo je aktivna koda VID10 za 10% popust, povezavo do spletne trgovine, treniraj z naravo, pa najdeš dol v opisu videa. Zdaj pa dajmo dokončati trening. Evo, no, vlog je prišel k koncu. Ja. Upam, da ste uživali ob ogledu, ne? Se vidimo naslednjič, mi dva pa že jutro na treningu, ne? Ja, ajde, čau. Čau. Maj se.